Hvala za besedo, predsedujoči. V Levici to resolucijo ocenjujemo kot izjemno problematičen in sporen dokument, če se izrazim milo. V resnici ne vključuje, vsaj neresno, mogoče zgolj na deklarativni ravni, vse grožnje, ki zadevajo nacionalno varnost v prvi vrsti, od podnebnih sprememb do neenakosti in revščine, tudi teh pojavov v tretjih državah, ki imajo svoje spillover učinke, denimo z podnebnim begom, tudi pri nas. Namesto tega se ukvarja z špioniranjem za svojimi lastnimi državljani in vzpostavljanjem podlag za nove in dodatne nakupe po diktatu oziroma po meri Zveze NATO. To je problematično na več ravneh, res, da je resolucija sama po sebi precej brezzobi dokument, ampak gre za podlago, iz katere namerava politični establishment potem izvajati dodatne ukrepe, nove in prenovljene zakone, na tak način krepiti varnostno-obveščevalni aparat, zato namenjati disproporcionalno velike količine državljanskega, javnega, davkoplačevalskega, kako ga pač želite opredeliti, denarja, namesto da bi politične prioritete in ta sredstva šla v naslavljanje konkretnih dejanskih problemov, kot sta to recimo že omenjena globalna neenakost, revščina doma ali morda v prvi vrsti podnebne spremembe. Resolucija je dolga 40 strani in kot je razvidno iz teh mojih uvodnih vrstic, jo ne vidim kaj dosti drugače kot ideološki zmazek, pa vendarle, to je 40 strani dolg ideološki zmazek, razdeljen po poglavjih, in zato mi dovolite, da se skozi ta poglavja oziroma skozi poudarke v tej resoluciji sprehodim in jih okarakteriziram vsakega posebej. Začel bi z vprašanjem spremenjenega varnostnega okolja, navsezadnje je bil to tudi poudarek na strani predstavljavcev resolucije iz izvršne veje oblasti. Kar je zelo zanimivo pri vseh govorancah o spremenjenem varnostnem okolju je, da se o tem vedno govori v pasivu. Nikoli se ne pogovarja o tem, kako se to varnostno okolje spremeni, kako se demontira določene države, kako se stabilnost v neki regiji razruši, kdo je to naredil, zakaj je to naredil in kakšna je bila vloga Republike Slovenije pri temu in slovenskega političnega razreda pri temu. Vedno se govori o spremenjenem varnostnem okolju kot nečemu, kar se zgodi kar samo od sebe. In to naj bi bila potem podlaga, zakaj moramo vreči 1,2 milijarde evrov za oblikovanje srednje bataljonske skupine. Kar je tudi zanimivo pri tej retoriki spremenjenega varnostnega okolja je, da v resnici ni nova. In že najmanj slabo desetletje, morda še več, servisira potrebe političnega razreda, da ta upraviči nove in nove izdatke za bodočo NATO-vo staro železo. Lahko vam navedem nekaj citatov, morda iz leta 2011, spremenjeno varnostno okolje po koncu hladne vojne je bolj zapleteno, ranljivo, nestabilno in ogroženo, kot je bilo v preteklosti. Celostno zagotavljanje varnosti zahteva sodelovanje številnih akterjev na lokalni, državni, mednarodni in globalni ravni, to je zapisal Anton Grizel leta 2011. Ali pa 2016. Spremembe v varnostnem okolju od sodobne države zahtevajo oblikovanje novih odgovorov, načinov in mehanizmov za zagotavljanje varnosti in obrambe države. Tudi to je citat, spodnjo sta podpisana gospod Anton Grizel in Iztok Prezelj v zborniku Konvencionalna in hibridna varnost, vzorci diskontinuitete. Pa, če posežemo po še starejših primerih, že leta 2002, kompleksna narava varnostnega okolja po koncu hladne vojne je generirala oblikovanje kompleksne varnostne grožnje. Iztok Prezelj leta 2002 citira samega sebe iz leta 2000 v zborniku Nacionalna in mednarodna varnost. Te primeri služijo temu, da podčrtajo retoriko o spremenjenem varnostnem okolju kot strašilo. Kot prazno strašilo, ki želi povoziti, skriti s to svojo pasivno
držo, kako se to varnostno okolje spreminja kar samo od sebe, odgovornost slovenskega establishmenta, naših največjih zaveznikov v zvezi NATO in tako naprej, ter hkrati utemeljevati potrebo po novih subvencijah vojaško-industrijskim kompleksom največjih držav v zvezi NATO, seveda slovenskim javnim denarjem, ki naj bi šel za nove dodatne vojaške nakupe. No in sedaj seveda tudi v temu mandatu, tudi ta garnitura establishmenta, ki se ukvarja z zunanjo in obrambno politiko, kot papagaj ponavlja to izrabljeno floskulo. In leta že služi ta floskula za nebrzdano trošenje denarja za zgrešene nakupe vojaške tehnike, ki je po desetletju ali pa dveh že zastarela, čeprav Slovenija ni udeležena v nobeno vojno. No in to je nek vzorec, nek star vzorec, sem vam ga prej počrtal s citati, ki se nadaljuje tudi s to resolucijo in ki jo bo potem Ministrstvo za obrambo vzelo za izgovor, da bo v naslednjih 8 letih porabilo najmanj 1,2 milijarde evrov za nakupe orožja in vojaške tehnike. Še enkrat, vse te ugotovitve o spremenjenem varnostnem okolju so milo rečeno zavajajoče. Vedno je uporabljen trpnik, pasiv, kot da je mednarodno okolje neka naravna danost. Nekaj, kar se dogaja, kar se spreminja po božji intervenciji. Pa temu ni tako. Varnostno okolje, spremembe v varnostnem okolju so posledica politik držav oziroma prvenstveno držav, znotraj skupnosti držav pa zlasti velesil, ki posegajo z neposrednimi vojaškimi intervencijami, z trgovinskimi politikami in so v osnovi nadaljevanje starih imperialnih vzorcev, ki služijo vzdrževanju zahodne hegemonije in kolonialnega izkoriščanja nad državami svetovne periferije. In tako lahko diagnosticiramo današnje varnostno okolje kot direktno posledico pretežno politik Združenih držav in drugih večjih zahodnih držav, članic NATO pakta. Od agresije na Afganistan, kjer okupacija in vojna trajata že praktično 2 desetletji, do agresije na Irak, posledične okupacije, državljanske vojne pod pretvezo orožja za množičnega uničevanja, ki ga nikoli niso našli, seveda, ker je bila to zgolj pretveza in je bilo to orožje namišljeno, do rušenja vlade v Sirski arabski republiki, nediskriminatorno oboroževanje in urjenje uporniških skupin, znotraj katerih na začetku najdemo tudi islamsko državo, tega velikega baobaba, proti kateremu se je na to mobilizirala celotna svetovna skupnost in konec koncev prav, da se je mobilizirala nekaj let kasneje, pa do podpore in ukinitvi demokratičnih procesov in izpeljavo državnega udara v Ukrajini z sledečim pogromom nad ruskim prebivalstvom, ki so potem v vihru dogajanja potegnili tudi Rusko federacijo. Pa so to zgolj najbolj očitni primeri imperialnih politik in njihovih posledic, ki so krive, odgovorne, ki so razlog za to varnostno okolje oziroma za spremembe v varnostnem okolju, kot ga poznamo danes. Bi vam naštel cel seznam, ampak ta seznam bi bil dolg, ker bi več ur sedeli tukaj, samo da bi se prebili skozi alineje. In v vsej tej zgodbi, kakšna je vloga Slovenije? Pri teh nečastnih politikah velikih zahodnih imperialnih držav je Slovenija ves čas sodelovala. Od Vilnuške izjave do okupacije Afganistana, Iraka, podpore ameriškemu bombardiranju sirske arabske armade in fabrikatih o uporabi kemičnega orožja in tako naprej. In to je politika, ki se bo na podlagi resolucije, kot jo lahko beremo danes, nadaljevala še naprej. Temeljne vzroke, zakaj se tako zvano varnostno okolje spreminja, pa bo še naprej ignorirala in si nad lastnim delovanjem, nad lastno udeležbo takole umila roke. V tem uvodnem delu naj za konec dodam še to, da tudi novosti v varnostnem okolju, na katere se radi
moderni demagogi spremembe varnostnega okolja sklicujejo, niso nikakršne novosti. Ne. Ciljam tukaj predvsem na hibridne grožnje, ki so neka taka magična kartica, ki jo potegne iz žepa politični establishment vsakič, ki je treba naslikati neko grozno, ampak precej nejasno risbo o tem, da smo ogroženi. Naj nadaljujem z interesi in cilji resolucije. Tudi sama resolucija loči med nacionalno-varnostnimi interesi in cilji. In tudi mi lahko namen sprejemanja resolucije ločimo od interesov, ki vodijo in so vodili njeno pripravo. Torej, kaj so interesi, kaj so cilji pripravljavcev te resolucije. Najprej začnem pri ciljih oziroma namenih in potem nadaljujem pri interesih. Dovolite mi kratki ekskurs, ki bo temelj za nadaljne razlage, zato da si bomo lažje ustvarjali sliko. Znotraj teorij varnostnih študij je ena, ki zelo dobro prikaže funkcijo sprejemanja te resolucije in vsega, kar spremlja to resolucijo, od javne razprave do pogovorov na FDV-ju in vse retorike, ne, začenši z že omenjenimi spremenjenimi varnostnimi grožnjami. Govorim o kopenhagenski šoli, ki je smer znotraj konstruktivizma in se je razvijala na Kopenhaškem mirovnem raziskovalnem inštitutu. Zakaj gre? Varnost je po prepričanju teoretikov kopenhagenske šole jezikovni konstrukt kot politični produkt premišljene uporabe jezika strani varnostnih akterjev. In te teoretiki pravijo, da je najboljši način, kako analizirati varnostna vprašanja, to, da opazujemo diskurzivne prakse v različnih varnostnih sektorjih in to, kar lahko spremljamo na današnji seji, pa kar smo lahko videli že na prejšnji inačici CC-je, je v resnici opazovanje teh diskurzivnih praks v živo. Ta ista kopenhaška šola je razvila koncept tako imenovane sekuritizacije. Gre za proces, v katerem nek akter, predvsem politični, danes prednjačijo v tem predstavniki Ministrstva za obrambo, Ministrstva za zunanje zadeve in tako na tej seji odbora, razglasi določen problem, dinamiko oziroma druga akterja za eksistencialno grožnjo njemu samemu. A so to hibridne grožnje, a je to terorizem, ali je to nekaj tretjega. No in potem, ko z tako premišljeno uporabo jezika te grožnje zasidrajo v javni zavesti, ki jo začenjajo in te grožnje potem javnost začenja dojemati kot nekaj samoumevnega, kot normalnega, kot nekaj, kar nas dejansko ogroža, čeprav nas recimo ne, potem to temu ukrepu, v danem primeru Vladi Republike Slovenije, omogoča začasno ukinitev normalnih političnih procesov in poseganje po kriznih ukrepih, ki naj bi bili odgovor in skladni z grozečo nevarnostjo. Ključno vlogo pri tem igra uporaba tako imenovanega varnostnega jezika, s katerim se vpeljuje posebne stanje v družbi, ki naj legitimira državni vrh, zato da ta poseže po uporabi vseh razpoložljivih sredstev v odzivu na tako imenovane varnostne grožnje. Pri tem, da še enkrat poudarjam, so te varnostne grožnje v večji meri diskurzivni konstrukt, ti isti politični akteri so jih sploh ustvarili v zavesti javnosti in zdaj se na tega svojega lastnega behemota sklicujejo zato, da izvedajo neke druge svoje cilje. Iz konkretne resolucije je razvidno, kaj ti cilji so. Vohunjenje za lastnimi prebivalci, povečevanje izdatkov za NATO ali, če se ozremo recimo v prejšnji mandat, je ta ista retorika sekuritizacije iz humanitarne krize na primeru množičnih migracij naredila premium varnostno krizo in potem na podlagi tega retorično-propagandnega obrata izpeljala vse ukrepe, za katere prej nikoli ni imela pooblastil in jih niti pod milim nebom ne bi dobila.
govorimo o podajanju policijskih pooblastil vojski, govorimo o postavljanju rezilne žice na meji in podobno. Hkrati, ta ekskurz sem si dovolil zaradi tega, ker je temelj vse nadaljne razprave. Če preidem na vprašanje interesov, se za njihovo razkritje v ozadju tega dokumenta in vseh obrobnih dogodkov, izjav, ostalega, kar sprejemanje resolucije spremlja, omenjena konstruktivistična teorija oziroma kopenhagenska šola ne bo več dovolj, moramo poseči po kritični teoriji. Zakaj? Državni voditelji, v našem primeru Vlada Republike Slovenije, zanjo predstavniki zlasti Ministrstva za obrambo, niso neka družbena ločena entiteta zgolj in samo svojimi lastnimi interesi, ampak so v širši službi, naj se sami tega zavedajo ali ne, interesov vsakokratnega vladajočega razreda. Ker je naša država kapitalistična država, je ta vladajoči razred kapitalistov. No in kaj je namen kapitalistične države? Ja, ohranjanje razrednih odnosov, ki kapitalističen sistem sploh omogočajo in poganjajo. In ko govorimo o resoluciji, prežeti z, citiram, izpolnjevanjem zavez danih zvezi NATO in Evropski uniji, konec citata, vlada ne nastopa samo kot branitelj kapitalizma v Sloveniji, ampak se vklaplja v širši okvir globalnega kapitalizma oziroma njegovega zadnjega stadija, ki je imperializem, če posežemo po Leninovi diagnostiki. Za uporabo varnostnega jezika in preko sekuritizaciji se vzpostavlja in ohranja hegemonijo vladajočega sloja v družbi, potem pa ta hegemonija temu istemu vladajočemu sloju omogoča pronicanje njihovih vrednot, prioritet, v konkretnem slučaju umišljenih varnostnih groženj med najširše plasti prebivalstva z namenom, da te najširše plasti prebivalstva interese in propagando vladajočega razreda vzamejo kot nekaj za svojega, kot nekaj, kar ogroža njih same, čeprav to ni res oziroma običajno ni res. In po eni strani, gospe in gospodje, fabricirate s to resolucijo varnostne grožnje in kot zdravo pamet prodajate nujnost metanja ogromnih količin denarja v varnostni aparat, da se te grožnje izničijo, no po drugi strani pa realne varnostne grožnje, kot je onesnaževanje in uničevanje okolja, kot so podnebne spremembe, revščina, neenakost in tako naprej, relativizirate, potiskate na stran in zanje ne predvidite nikakršnih resnih ukrepov oziroma jih v najboljšem primeru prelagate na resorje, ki niso del nacionalnega varnostnega sistema. Zaradi vseh teh iztočnic lahko rečemo, da je ta resolucija bržčas eden od najbolj ideološko prestreljenih dokumentov. In ravno z dokumenti, kot je ta, se dogaja tisto pronicanje hegemonije vladajočega razreda med delavske razrede v naši družbi. Z njim se ljudem perejo možgani s floskulami, varianta varnost je najvišja vrednota, brez varnosti ni nič in tako naprej. Čeprav, ko je govora o varnosti, je tu vedno govora o ohranjanju trenutnega sistema, privilegijev zelo ozkega sloja prebivalstva in izkoriščevalskih odnosov, ki v temu sistemu vladajo. To je treba povedati konkretno pred javnostjo, zato da se razgradi ta blokovski konsenz političnega razreda o tem, kako je menda Slovenija vojaško ogrožena, če ne s tanki, pa s terorizmom, če ne s terorizmom, pa s hibridnimi grožnjami in fake newsi, ki naj bi prihajali iz Ruske federacije in tako naprej. Za podkrepitev vam bom potegnil eno analogijo z Severno Korejo, ker takih principov uporabe varnostnega jezika se poslužujejo vse države in ravno spomladi smo lahko v medijih spremljali zelo jasno, kako je ta proces v zadnji etapi potekal v Severni Koreji. 3. maja je bila objavljena novica, da je Severna Koreja zmanjšala obrok hrane na 300 gramov
na dan, kar je rekordno najnižja raven za tak čas v letu. No, potem je pa 5. maja Kim Jong-un poudaril v javnosti potrebo po, citiram, povečanju bojnih sposobnosti za obrambo politične suverenosti in gospodarske samozadostnosti. Konec citata. Zdaj, ta citat sem pobral od že omenjenega Kim Jong-una, ki šefira Severno Korejo, ampak z lahkoto, sploh ne bi opazili razlike, bi ga lahko pobral tudi iz resolucije, ki jo obravnavamo danes. Ne vem, če ste, gospe in gospodje, lih ponosni na to, da zasledovanje svojih interesov oziroma interesov, ki jih zastopate, in zasledovanje ciljev te resolucije delujete enako, popolnoma enako, kot Kim Jong-un iz Severne Koreje. Naslednji element maskiranja interesov in ciljev vladajočih razredov je narodnjaštvo. Vladajoči razredi se že stoletje oziroma dve poslužujejo narodnjaškega diskurza za to, da namesto razrednih delitev, ki so stvarne razredne delitve v družbi, kdo nekaj ima in kdo nečesa nima, uvaja fiktivne delitve po nacionalnosti. In ni zanemarljivo, da so ravno nacionalnosti, nacionalne države in ves ta diskurs nacionalnosti in to, kar danes dihamo, sprejemamo kot samoumevno, stare približno toliko, kot je stara buržoazija. Zaradi tega, ker je morala nekako utemeljiti svoje razredno gospodstvo, potem, ko se je povzpela na oblast, ko je strmoglavila kralje in aristokracijo, sklicujočo se na od Boga dano pravico do izkoriščanja, je morala najdeti neko drugo vezivo, ki naj pomeri ljudske množice in ki naj skupnost drži skupaj, seveda pod pokroviteljstvom in pod vodstvom buržoazije z kapitalističnim režimom izkoriščanja v gospodarstvu. Zakaj sem to omenil? Je, ker tudi to resolucijo prežema narodnjaštvo in nacionalizem. Če gremo kar na deklarativne cilje resolucije, bom citiral: Trajna življenjska interesa Republike Slovenije sta ohranitev neodvisnosti, suverenosti in ozemeljske celovitosti države ter ohranitev nacionalne identitete, kulture in samobitnosti slovenskega naroda, tako znotraj mednarodno priznanih meja Republike Slovenije, kot v zamejstvu in po svetu. Konec citata. Nisem prepričan, kaj točno ima pospeševanje nabav za potrebe zveze NATO in interveniranja in okupacije v tujini zveze z ohranjanjem nacionalne identitete, kulture in samobitnosti slovenskega naroda. Pa imamo neodvisnost in imamo suverenost, imeli smo neodvisnost, imeli smo suverenost, pa ste jih, gospe in gospodje, že davno prodali NATO paktu in birokraciji Evropske unije. In tu se lahko na primer vprašamo, kaj v teh retoričnih oziroma diskurzivnih strategijah ta dokument pomeni za avtohtoni italijansko in madžarsko manjšino, kaj pomeni za Rome, za narodnosti bivših republik SFRJ, kaj pomeni navsezadnje za državljane Evropske unije in tudi druge, ki so se pri nas ustvarjali svoj dom, kjer živijo, kjer delajo, kjer plačujejo davke in tako naprej. Zaradi tega, ker za tako definicijo nacionalne varnosti, varnost vseh teh omenjenih skupin ni nekaj, kar zapade v kategorijo naše varnosti. In če jih vaša definicija tega, kaj naj bi bila naša varnost, ne pokriva, jih postavi na drugo stran te ločnice. Če niso pod dežnikom varnosti, potem so nevarnost za ta dežnik. In tu se, pa še naprej v nekaterih drugih točkah resolucije, izrisuje ločnica med nami in njimi, kot mi, recimo, najbolj v oči bijoče znotraj Evropske unije in oni izven Evropske unije, ali pa mi znotraj zveze NATO, ali pa oni izven zveze NATO, kar je še eden izmed prijemov, kako zabrisati pravi namen te resolucije in ukrepov, ki naj bi se na podlagi resolucije dalje izvajali.
ki je ohranjanje obstoječih izkoriščevalskih družbenih razmerij tako doma, ohranjanje političnega reda, hegemonije in privilegijev znotraj države, kot globalnih odnosov neenakosti med centrom in periferijo, kjer velike zahodne države izkoriščajo, izsesavajo, kadar ne gre drugače, pa tudi vojaško intervenirajo v države globalnega juga. V nadaljevanju se bom dotaknil nekaj posmehljivo rečeno najboljših delov resolucije, začenši z hibridnimi grožnjami. Hibridne grožnje so eden od jezikovnih umotvorov NATO-vega ideološkega aparata in verjetno eden izmed njegovih boljših propagandnih dosežkov po zaključku hladne vojne, čeravno niso nič novega, kar tudi pripravljavci resolucije sami priznavajo, ampak seveda političnih predstavnikov to nikakor ne omejuje, da nas ne bi zastraševali s hibridnimi grožnjami, kot da je to pač nekaj svežega, kar se je ravnokar začelo dogajati, običajno direktno ali indirektno pripeto na Rusko federacijo, ki naj bi nam upadala v državo in v druge naše menda zavezniške države z tako imenovanimi hibridnimi grožnjami. Takole pravi resolucija, citiram: hibridne grožnje niso nove oblike groženj, ampak implikacije že obstoječih subverzivnih oblik, katerih hitrost, obseg in pogostost pojavljanja so se s pomočjo sodobnih tehnologij ukrepili. In dalje: hibridne grožnje predstavljajo medsebojno povezano, kompleksno in nepredvidljivo visoko integrirano uporabo prikrite ali odkrite kombinacije tradicionalnih in neregularnih vojaških in civilnih ter kriminalnih metod in sredstev, tudi to smo lahko slišali danes strani predstavnikov ministrstev, ki jih vodijo in izvajajo državni in nedržavni akterji. Ti se poslužujejo različnih metod, vrsti načinov hibridnega delovanja, s čimer se zamegljuje meja med mirom, krizo, konfliktov in vojno. Dejavnosti hibridnih akterjev so usmerjene v šibke točke ciljane države ali družbe z namenom destabilizacije, povzročanje zmede in povečanje ranljivosti za doseganje lastnih geopolitičnih interesov in vpliva. Ne samo, da se ne pogovarjamo o nekih novih oblikah groženj, ne pogovarjamo se niti o novih oblikah delovanja. Od nekdaj so države, ki so se stale navzkriž z interesi, delovale ena proti drugi na različnih navreh, ponavadi po vseh, po katerih so lahko posegle. In to, kar sem navedel v drugemu citatu iz resolucije, v bistvu povzema celoten arzenal politik, ki so se jih Združene države posluževale pri rušenju recimo naprednih socialističnih vlad v državah svetovne periferije v času hladne vojne in ki jih še danes uporabljajo tako za upravljanje s političnim dogajanjem v svojih državah zaveznicah, med njimi tudi Slovenijo, kot v tistih državah, na katere imajo narisane veliko bolj agresivne tarče. Skratka, gospe in gospodje, ki vi opisujete hibridne grožnje, v bistvu najbolj očitno opisujete delovanje naših lastnih največjih zaveznic znotraj zveze NATO. Pa ne gre za ekonomske sabotaže Kube, do oboroževanja paramilic v Nikaragvi, do državnih udarov pod patronatom CIA v Čilu, v Gvatemali in razne druge materialne in politične podpore diktatorskim režimom z zelo krvavimi rokami v Kolumbiji, Salvadorju, Gvatemala, Boliviji, Peruju in tako naprej in tako naprej. Res to je še eden seznam, ki je res neskončno dolg. Morda vredno izpostaviti še posebej to, da so vse te hibridne oblike groženj in delovanja, ki jih sprovajajo zlasti in predvsem na globalni ravni Združene države Amerike, že vse od leta 2000 naprej je tarča teh hibridnih groženj tudi zelo intenzivno Venezuela, recimo. To je tudi treba povedati. Hibridne grožnje so ideologem in pomenljivo je, da so prve na seznamu tako imenovanih groženj, ki so ga pripravili avtorji resolucije in ki naj bi pretile Republiki Sloveniji. In tu gre za nadaljevanje starega pod novim imenom v službi ustvarjanja varnostne histerije.
In dokaz za to je recimo poglavje o tem, kako se bo Slovenija s hibridnimi grožnjami soočala. Seveda s celovitim, medsektorskim in nadresorskim pristopom, ker gre na vsezadnje za različne grožnje, ampak pazi to, citiram, pri tem sta ključni nadgradnja in izgradnja odpornih sistemov, se pravi še več denarja za izgradnjo varnostnega aparata. In dalje, drugi citat, v tem kontekstu bo Republika Slovenija dvignila družbeno zavedanje glede tveganj, ki jih predstavljajo hibridne grožnje. Usklajeno delovanje v okviru Evropske unije NATO bo okrepilo odpornost pred hibridnimi grožnjami in lažnimi novicami z okrepitvijo situacijskega zavedanja, obveščevalno in protiobveščevalno dejavnostjo in tako naprej se nadaljuje ta citat. Zdaj, bolj šolskega primera sekuritizacije, se pravi uporabe jezika, diskurzov za ustvarjanje izrednega stanja v družbi za izvajanje tako zvanih kriznih ukrepov, ki naj se odzovejo na neke grožnje, ki jih ta sekuritizacija sploh šele slika in ustvarja, zelo težko najdemo. Zelo težko jih najdemo. Če bi rekel malo bolj posplošeno, malo bolj banalno, v osnovi opisujete, kako boste izvajali propagando, za to, kdo vse in kaj vse nas ogroža, čeprav velika večina državljank in državljanov teh groženj ne vidi, jih ne prepoznava, jih ne občuti, zato ker to zanje niso nikakršne grožnje. Jih pa zelo ogrožajo podnebne spremembe, revščina, neenakost in tako naprej. Je pomenljiva informacija v tem kontekstu tudi to, da je, mislim, nekaj let nazaj, razmeroma pred kratkim, NATO spravil v tek projekt, kako se soočati z hibridnimi grožnjami, ki prihajajo iz Ruske federacije, v tem delu spoprijemanja z zavedanjem tveganj v naših lastnih, torej zahodnih državah, ki je v osnovi nič drugega kot nek PR oddelek, ki naj pljuva ven stvari, kako je Ruska federacija grozen bav, ki nas želi povoziti, če ne s tanki, pa s hekerji. Zgovorno je v tej resoluciji sicer, da ne pove neposredno, odkot prihajajo hibridne grožnje, je bila pa, kot sem to že izpostavil v tej razpravi, neprestano narisana kot ta velika, grozna hibridna grožnja Ruska federacija. Tudi na odboru za obrambo se je večkrat omenjala, no in pred Rusijo nas in cel NATO pakt domnevno brani tudi kontingent Slovenske vojske v Latviji. Ta kontingent ne bi v Rusiji sporočal, da je napad na eno članico NATO pakta, napad na vse članice NATO pakta. Zdaj pa pazite naslednje vrstice. Ko smo gospoda ministra Erjavca spraševali o tem, zakaj je Slovenska vojska v Latviji, koliko napadov Ruske federacije, hibridnih ali pa otherwise, je že odvrnila, je gospod Erjavec v odgovoru zapisal, citiram, da je treba izpostaviti, da so baltske in druge vzhodne zaveznice podvržene hibridnemu, kibernetskemu in informacijskemu delovanju. Zadnjih nekaj let dogajanje in razmere vzdolž vzhodnih meja zavezništva v varnostnem smislu močno zaznamujejo ruske intenzivne vojaške in nevojaške aktivnosti, ki pomenijo resno grožnjo mednarodnemu redu, varnosti in stabilnosti na tem območju, ponavljajoče se kibernetsko, hibridno in informacijsko delovanje proti nekaterim zaveznicam in tako naprej. Iz navedenega izhaja, da je Rusija za uresničevanje svojih ciljev očitno pripravljena in zmožna uporabiti tudi vojaško silo na ozemlju sosednjih držav, zato morebitnega konvencionalnega in nekonvencionalnega agresivnega delovanja proti katerikoli vzhodni ali drugi zaveznici v prihodnje ni mogoče povsem izključiti. Veste, kaj sem ravno kar prebral? Resolucija nas konkretno, odgovor ministra Erjavca nas želi prepričati v to, da se na horizontu lomi zelo konkreten vojaški spopad in agresor v tem spopadu naj bi bila Ruska federacija. Še ena uporaba varnostnega jezika za slikanje fiktivnih varnostnih groženj, ki naj identificira zunanjega sovražnika in na tak način zmobilizira narod za interesi njihovih lastnih elit. Zdaj pa pazite dalje. Ko smo ga potem, gospoda Erjavca namreč, v Levici podrobneje vprašali,
koliko kibernetskih, hibridnih in informacijskih incidentov je bilo na tem območju, torej v Latviji in tam zabeleženo v zadnjih 10 letih, je odgovoril zelo na kratko. Ministrstvo za obrambo ne vodi podrobnejše evidence in analize tovrstnih incidentov, katere tarča so bile v preteklosti nekatere od članic Zveze NATO. Čakajte, gospod Erjavec se najprej sklicuje na to, da je Rusija pripravljena na vsesplošen vojaški rukr, da je pripravljena poseči po kibernetskemu vojskovanju, da je pripravljena čez mejo zarolati svoje tanke, potem jih povprašamo po konkretnostih, ne, kaj so vsi te indici, ki naj bi varnostno ogrožali članice Zveze NATO. Pa ministrstvo za obrambo odgovori, da ne vodijo podrobnejše evidence, da ne vodijo analize. Pa vendarle, ne, o teh grožnjah konkretnih grožnjah in konkretnih incidentih ne vedo nič, pa vendarle nas pred njimi svarijo. Kot da bi nas svarili pred neko naravno dejavnostjo, ki se nam kar dogaja. Še naprej smo povpraševali gospoda Erjavca o tem, katere interese in cilje bi Ruska federacija uresničevala z oboroženim napadom na baltske države, na Poljsko ali katerokoli drugo članico NATO pakta. Dobili smo sledeči odgovor. Ministrstvo za obrambo se ne more opredeljevati glede uresničevanja interesov Ruske federacije. Čakajte, ne vemo, zakaj bi nas nekdo napadel, ampak prepričani smo, da pa nas lahko napade zato, ker kaj. Ker se Vladimir Putin nekega jutra zbudi slabe volje. Ja. Zaradi individualnih psihologij se vojne porojevajo zelo redko. Porojevajo se ravno zaradi interesov. Običajno gospodarskih, običajnih interesov vladajočih razredov posamezne države. No, ampak ko smo povprašali ministrstvo za obrambo, kaj so tisti interesi Ruske federacije, da bi ta želela iti v vojno z članicami NATO pakta, ministrstvo za obrambo oziroma gospod Erjavec odgovori, da se ne more opredeljevati glede uresničevanja teh interesov. Pa tudi tu se ta šarada prazne propagande ne izčrpa. Dalje smo ministrstvo spraševali, če meni, da se do začetka izvajanja misije kampiranja vojsk NATO pakta v Latviji Rusija ni zavedala, da napad na eno članico NATO pakta pomeni napad na vse članice NATO pakta. Severnoatlantska pogodba je zelo kratek dokument in ima tisti 5. člen, s katerim zagotavlja svojo kolektivno obrambo in prepričan sem, da Rusi niso potrebovali ne vem kakšne vojaške prisotnosti v Latviji, zato da bi se zavedali, kaj členi te kratke severnoatlantske pogodbe pomenijo. Pa vendarle, tole je odgovorilo ministrstvo. Ministrstvo za obrambo se ne more opredeljevati glede ruskega zavedanja pomena 5. člena severnoatlantske pogodbe. Tudi to je citat. Ne. Kot da bi se delali norca. Hibridne, kibernetske in druge grožnje, ki jih ministrstvo ne zna prešteti, ne zna analizirati, ne zna identificirati, ne zna pokazati interesov odzad za njimi, so pa vendarle razlog, zakaj je tudi na vzhodu Evrope varnostno okolje nekako spremenjeno, zakaj smo mi in druge naše države zaveznice znotraj NATO pakta menda ogroženi, vojaško, nevojaško, strani Ruske federacije in da se s tem Slovenija med drugimi spoprijema tako, da troši več milijonov vsakoletno za prisotnost slovenskih vojakov v Latviji. Ker tam naj bi bilo po navedbah ministrstva zelo veliko hibridnega delovanja, veliko hibridnih incidentov, s katerimi Rusija, oprostite moj smeh, ampak res je abotna situacija, ne, s katerimi Rusija uresničuje svoje cilje in interese. Pa ga pa povprašamo ponovno, ne, po teh ciljih interesih ministrstvo reče ne vemo. Ne. Pravimo, da te cilji interesi tam so, zato se dogaja rusko hibridno delovanje, potencialno tudi direktna vojaška grožnja. Ne. In potem ministrstvo odgovori, da kaj te cilji interesi so, v resnici ne ve. Ko ga povprašamo po vseh teh hibridnih incidentih in hibridnih grožnjah, kakšne grožnje to zares so, koliko je tega bilo, kakšna škoda je bila narejena, kaj je bilo tle identificiranega, ministrstvo ponovno odgovori,
da ne ve. In ko še naprej gospoda Erjavca vprašamo, če morda niso Rusi toliko pismeni, da bi prebrali in razumeli 5. člen Severnoatlantske pogodbe, tudi na to nam ministrstvo ne zna odgovoriti. Evo, toliko o resnosti hibridnih groženj. Tega drugega ideologema po tistem prvem spremenjenem varnostnem okolju, ki naj utemeljuje dodatno trošenje denarja za vojaške nabave Zveze NATO, za vohunjenje za lastnimi državljani in tako naprej. Ta problematičnost svaril, v resnici propagande, pred vojaškimi grožnjami in resnim klasičnim vojaškim spopadom je posebej izražena tudi v svojem poglavju. Takole gre resolucija. Globalni in z njim evroatlantski prostor sta po koncu hladne vojne znova izpostavljena tveganju za vojaški spopad večjih razsežnosti. Bojišče poleg kopnega, morja in zraka obsega tudi kibernetsko dimenzijo in vesolje. So tudi na Morsu večkrat poudarili, da je dejansko možnost vojaškega spopada pri nas nizka oziroma je ni. Ampak se to poglavje zelo hitro zateče k že prej uvedenemu ideologemu hibridnih groženj, ki sem mu namenil svoj prejšnji del razprave. Takole gre. Zaradi različne uporabnosti in učinkovitosti konvencionalnih in nekonvencionalnih vojaških zmogljivosti bo postala vse pogostejša in vse pomembnejša oblika ogrožanja varnosti hibridno delovanje. In se te vojaške grožnje nadaljujejo z naslednjim odstavkom. Varnostno okolje na obrobju evroatlantskega prostora postaja vse bolj nepredvidljivo. Tako se na njegovem vzhodu soočamo z resnim povečevanjem vojaške ogroženosti. Se pravi, to je ta vojaška ogroženost, kjer sem prej pokazal, kako ministrstvo ni znalo ene konkretne stvari o njej povedati. Medtem ko se na jugu in jugovzhodu soočamo z nestabilnostmi in možnostjo njihovega preoblikovanja v asimetrične grožnje, spet vse te stvari od nestabilnosti do asimetričnih groženj se dogaja kar samo od sebe, ne mi, ne Združene države, ne NATO nima absolutno nič pri temu, če gre verjeti dikciji resolucije. Zaradi česar je zaznavno odločno vračanje h krepitvi odvračalne in obrambne drže ter kolektivne obrambe v okviru Zveze NATO. Odraz in posledica tega je tudi krepitev in razvoj vojaških zmogljivosti Evropske unije ter oblikovanje novih pobud okrepljene skupne varnostne in obrambne politike Evropske unije. Konec citata. Spet isti princip, ne? Varnostno okolje samo od sebe postaja nepredvidljivo, samo od sebe se spreminja. Kot da delovanje državnih akterjev, zlasti velesil znotraj tega, tudi Slovenija v okviru Zveze NATO, s tem nima nič. Ne? Irak je, mislim, se zbombardiral samega sebe v prah. Okay, še posebej se tu izpostavljena, tako kot priča že primeru Iraku, jug in vzhod. In vse to je namenjeno sporočilu, da se neokolonialne politike izčrpavanja držav periferije na jugu pometejo pod preprogo. Če se to izčrpavanje dogaja, ga mora nekdo izvajati. Kdo ga izvaja? Naše glavne zaveznice. Enako se pomede z retorično salto pod preprogo dolgoletno vmešavanje zahodnih držav v ukrajinske notranje zadeve, ki je kulminiralo nekaj let nazaj v podpori državnemu udaru Petra Porošenka, pogromu nad ruskim prebivalstvom in posledičnim interveniranjem Ruske federacije v kadar. In kot da to vmešavanje NATO zahodnih držav v Ukrajino, direktna in indirektna podpora državnemu udaru, nima absolutno nikakršnega vpliva na poslabšanje varnostnih razmer na vzhodu. Kot da so te varnostne razmere kar se poslabšale same od sebe ali nekaj. Ob tem se popolnoma pozablja tudi na neprestano širitev NATO pakta proti ruskim zahodnim mejam po koncu hladne vojne, čeprav je takratni ameriški predsednik Bush Gorbačovu zagotovil, obljubil, prisegel, da se NATO ne bo širil.
No in tudi zastraševalne operacije NATO pakta na ruskih mejah, naprimer kampiranje v Latviji, kjer sodeluje tudi slovenska vojska, je problematično, zato ker direktno podpira militarizacijo vzhodnih meja NATO pakta kot oblika pritiska zastraševanja Ruske federacije. V tej sliki je še protiraketni ščit, ki se ga seveda tudi nikjer ne omenja. Ne? Kot da to, da ti postaviš protiraketni ščit na ruskih zahodnih mejah, nima absolutno nikakršne veze s tem, da se varnostna situacija spreminja, ne, in smo posledično državljani Republike Slovenije menda ogroženi. Skratka, resolucija namerno izpušča vse, kar je pripeljalo do poslabšanja odnosov z Rusko federacijo in spet predstavlja varnostno okolje kot nek vakuum, kjer se stvari dogajajo same od sebe, brez zahodnega, tudi slovenskega vmešavanja. Sem to poudaril že nekajkrat, preden zaključil svojo razpravo, bom poudaril še večkrat, ker je naravnost perfidno, kaj si pripravljavci v tej resoluciji dovolijo. No, če pa bi do vojaškega spopada vendarle prišlo, pri tem, da seveda se resolucija ne ukvarja s tem, kako se izogibati vojaškim spopadom ali pa kako izvajati politiko miroljubnega sobivanja, se rajš ukvarja s tem, da slika na horizontu ta skoraj nemuden vojaški spopad. Če bi do tazga spopada prišlo, resolucija predvideva, kakšen bi ta spopad bil, bom spet podkrepil s citatom: v primeru bistveno poslabšanih mednarodnih ali regionalnih politično-varnostnih razmer ozemlja Republike Slovenije je lahko ozemlje Republike Slovenije izpostavljeno neposrednim vojaškim grožnjam, v prvi fazi predvsem delovanjem iz razdalje po ključni infrastrukturi, ki omogoča strateško mobilnost vojaških sil. Potem pa v poglavju o odzivanju na vojaške grožnje resolucija postreže zelo jasno razlago tega, zakaj bi Slovenija postala tarča vojaškega napada. Spet citiram: Republika Slovenija bo zagotavljala podporo države gostiteljice načrtovanim premikom vojaških sil članic NATO in Evropske unije čez svoje ozemlje za zagotavljanjem ustrezne infrastrukture. Vzrok, posledica, jasno kot beli dan. Gospodje na Morsu točno vedo, zakaj bi bila lahko Slovenija tarča vojaškega napada. Zato, ker oni sami na Republiko Slovenijo s to resolucijo rišejo eno veliko, jasno in rdečo barvano tarčo. Čez celo državo. Ne? In jasno je, da bo Slovenija tarča vojaškega napada zgolj in samo zaradi sodelovanja v NATO paktu, ki bi, upam si staviti, v primeru dejanske realizacije takšnega vojaškega konflikta, kljub vsem svojim propagandnim naporom, zagotovo odigral vlogo vsaj strateškega agresorja. In ker bi Slovenija sodelovala pri taki vojaški agresiji, če ne drugače, z zaledno podporo, z logistično podporo, infrastrukturno in tako naprej, bi se znašla kot potencialna tarča vojaškega napada. Tega se vladajoči razred zelo dobro zaveda. Edini resen način za to, da nevtraliziramo tako vojaško grožnjo, torej grožnjo v kontekstu dejanskega resnega vojaškega spopada, bil izstop iz NATO pakta, ampak o tem, gospe in gospodje, avtorji resolucije, visoka vojaška birokracija na ministrstvu in tako dalje, nočejo niti slišati. In še poslednja bistroumnost v poglavju o vojaških grožnjah, ponovno naj spregovori resolucija sama. Zaradi aktivnega sodelovanja Republike Slovenije v mednarodnih operacijah in misijah so vojaškim grožnjam vseskozi izpostavljeni tudi pripadniki večine slovenskih kontingentov pri opravljanju svojih nalog v tujini, tudi v povezavi z uporabo elementov hibridnega delovanja.
Sem to, da so vojaki na misijah v križnih žariščih izpostavljeni večji ogroženosti, je nekako samo po sebi omevno. Kar je bolj pomembno, je to, da so zaradi sodelovanja slovenskih kontingentov na teh operacijah, pa tukaj ne govorimo o mirovnih operacijah OZN, kjer je Slovenija bore malo oziroma nič prisotna, ampak govorimo o operacijah, kjer deluje kot pomožna milica imperialnih sil. Skratka, zaradi tega smo ogroženi vsi prebivalce Slovenije. Kar opozori tudi resolucija v naslednjem poglavju o križnih žariščih, kjer piše naslednje. Prisotnost Republike Slovenije v mednarodnih operacijah in misijah na kriznih območjih lahko pomeni tudi tveganje v smislu izpostavljenosti terorizmu in drugim oblikam nevojaških groženj. Zdaj, če smo čisto pošteni, do tega ne bo zares prišlo, zaradi tega, ker imajo recimo teroristične grožnje veliko več in veliko primernejše cilje v Združenih državah, Veliki Britaniji, Nemčiji, Franciji, Španiji in tako naprej, in teh ciljev še zelo dolgo časa ne bo zmanjkalo, tako da ni se zares zanadajati, da bi bila Slovenija tarča terorizma. Če pa že bi prišlo, je jasno, da odgovornost za to nosi NATO hlapčevski politični razred, politiki, ki jih sprejemajo, misije, na katere pošiljajo Slovensko vojsko. Zato, da so tam nevarnosti izpostavljeni pripadniki Slovenske vojske, v službi domovine zagotovo ne, v službi imperialnih interesov, kakšnih drugih držav, o to pa ja. Kar me pripelje do svojega poglavja krizna žarišča, ki spet popolnoma ignorira vlogo zahodnih držav, vključno z Slovenijo, pri formiranju teh križnih žarišč in poglabljanju temeljnih vzrokov za njihov nastanek. Spet smo tu, ne? Križna žarišča kar nekako so. Kar nekako so, kot da jih ni nekdo z nekim namenom, z nekim interesom in nekimi sredstvi sprožil in ustvaril. Takole resolucija. Mednarodna skupnost se sooča s pojavom nestabilnih in nedelujočih držav, aktivnostmi terorističnih in skrajnih oboroženih skupin, porastom organiziranega kriminala ter grobimi kršitvami človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Zdaj pa poglejmo primer Afganistana. Vse od invazije na Afganistanu naprej je Slovenija podpornica politik Združenih držav v tej državi. Od leta 2004 pa je v Afganistanu tudi vojaško prisotna. Razlog za napad v Afganistan je bila Bin Ladenova prisotnost v tej državi po tistih napadih 11. septembra, a čeprav ne moramo reči absolutno nič dobrega o talibanskemu režimu, ki je bil takrat še na oblasti, je zelo zgovorno dejstvo, da s takimi ali sorodnimi režimi Slovenija nima težav. Še nikoli, gospe in gospodje, niste obsodili savdskega režima, tudi za hip se ne zaustavite ob misli, da je bil po Talibani, kolikor so bili sicer grozni, v državi in regiji relativni mir. No, potem je pa prišla ta vojna, ki je terjala 100.000 mrtvih, še nekajkrat toliko ranjenih, ogromno količino beguncev znotraj in zunaj Afganistana, hkrati je imela pa spillover destabilizacijske učinke v ožji regiji od Pakistana do Irana, tudi v širši regiji, poznala se je v Iraku, poznali se je v Siriji, na vse zadnje pa je to vojno spremljal in se na njo odzival celoten svet. Zanimivo je, da so lani in letos afganistanska vojska in koalicijske sile, ki jih vse to podpira Republika Slovenija, po uradnih statistikah pobile več civilistov kot talibani. Poleg vojaške prisotnosti je Slovenija urila afganistansko vojsko, jo zalagala z orožjem. Od leta 2003 do leta 2011 smo jim podarili za 7,6 milijonov evrov orožja. Poleg tega je Slovenija od leta 2009 do vključno letos donirala slabe 3 milijone evrov prostovoljnega prispevka v NATO skrbniški sklad za afganistansko narodno armado. Na enem izmed prejšnjih vrhov NATO je bila prepoznana
in potrjena potreba po nadaljevanju mednarodne podpore afganistanske vojske tudi po letu 2020 v obliki novega skrbniškega sklada, ki naj bi pokril 3-letno obdobje med 2021-2024 in nedvomno bo Slovenija tudi v tem času prispevala po svojih zmožnostih, karkoli že to pomeni. Kje je catch? Afganistanska narodna armada je vojska, ki slovi po dolgem, zelo dolgem seznamu kršitev človekovih pravic, po pobijanju, mučenju, posiljevanju, maltretiranju, ustrahovanju civilnega prebivalstva, svoji vlogi v trgovini z drogo in tako naprej. Vojaški vrh te vojske, to je znano, to je bilo objavljeno, to je javno dostopno v medijih in tako naprej. Vojaški vrh afganistanske vojske je upleten tudi v pedofilske sheme. Poleg tega je Slovenija za svojo prisotnost v Afganistanu do danes zapravila okrog 60 milijonov evrov, povezanih s transportom vojakov opreme, plačami vojakom na misiji, bivanje, potrošni material in tako naprej. In še podatek, ki naj zaokroži sliko križnega žarišča v Afganistanu, ki naj bi ga slovenski politični establishment s svojim sodelovanjem nekako razreševal. Od leta 2005 do lanskega leta je Slovenija Afganistanu zmogla nameniti samo 2,2 milijona v obliki razvojne in humanitarne pomoči. Pa še znotraj teh borih 2,2 milijona evrov se skriva 30 tisoč evrov za krepitev afganistanskih varnostnih struktur, ki ste jih, gospe in gospodje, uspeli spraviti v okvir razvojne pomoči po pravilih OECD-ja in še nekaj drugih projektov z področja civilno-vojaškega sodelovanja, kjer so neposredni učinki sicer bili tudi dobava nekaterih dobrin civilnemu prebivalstvu, šolskih potrebščin, laboratorijske opreme in tako naprej. V osnovi je to 2,2 milijona evrov težka propagandna operacija, PR podobe okupacijskih sil, ki naj nekako zakrije to, da podpiramo režim, nič kaj je dosti manj kriminalen od predhodnega talibanskega, in da v Afganistanu ne rešujemo nobenega kriznega žarišča, ampak to križno žarišče v resnici šele vzdržujemo in ga pomagamo vzpostavljati. In številke na to temo so zelo, zelo zgovorne. Za razvoj in humanitarno pomoč, odkar smo v Afganistanu, 2 milijona evrov. Za podmazovanje vojne mašinerije, ki je afganistanska vojska in kot sem jo že prej očrtal, znana po temu, da je v veliki meri sestavljena iz klavcev, pedofilov, posiljevalcev in tako naprej, temu krdelu je šlo 11 milijonov evrov. Za to, da neposredno Republika Slovenija igra NATO okupatorja, je šlo 60 milijonov evrov. Prioritete so zelo jasne. Torej 2 milijona evrov za razvojno pomoč na eni strani in za humanitarne stvari in na drugi strani 11 milijonov plus 60 milijonov evrov. Zdaj, prioritete političnega razreda in kako sodeluje pri teh kriznih žariščih, da to ne bi bila več krizna žarišča, so jasna. Z še več zdravili, ki so bolezen sploh ustvarili. Pod črto o kriznih žariščih, če hočete videti, kdo povzroča pojav nestabilnih in nedelujočih držav, kot se je izrekla resolucija, se poglejte v ogledalo, gospe in gospodje. In to ne leti samo na vladno ministrsko vrsto, ampak tudi na politične stranke, njihove poslance v državnem zboru, ki to vrstno politiko so in jo še vedno omogočajo. No in kako se torej namerava Slovenija po tej resoluciji, torej textbook, odzivati na krizna žarišča? Takole, citiram. Republika Slovenija bo dajala prednost mednarodnim operacijam in misijam na tistih križnih žariščih, ki imajo največji vpliv na nacionalno varnost Republike Slovenije, kolektivno varnost NATO in varnost Evropske unije. Konec citata. V tem citatu se ne skriva nič drugega kot še več starega. In če vemo, kako so prej stvari potekale, in sem opisal na primeru Afganistana, kako so stvari potekale, vidimo, da gre za popolnoma prazne navedbe,
kot je ta, da se bo Slovenija, citiram spet, osredotočala na preventivno delovanje, iskanje mirnih rešitev in človekovo varnost ter na spoštovanje mednarodnega prava in človekovih pravic. Ja, fino, visoko leteča retorika, super, služi umivanju rok, odzadaj pa kaj, mislim. Okupacija drugih držav, podpiranje, sodelovanje zločinskih varnostnih struktur in tako naprej. Edino, kar v tem poglavju najdemo pozitivnega, je ugotovitev, da Zahodni Balkan, ki se ga v resnici pogosto prikazuje kot eno izmed najbolj nestabilnih ogroženj, kot nestabilnih območij, kot potencialno grožnjo, kot še eno izmed bodočih spremenjenih varnostnih situacij in služi kot izgovor za orožarske nakupe. No, tukaj resolucija ugotavlja, da ne predstavlja vojaške grožnje. Ja, ga sicer še vedno karakterizira kot nacionalno varnostno grožnjo, ampak najdemo v resoluciji ekspliciten zapis, da je to grožnjo potrebno naslavljati z, citiram, dokončanjem pokonfliktne tranzicije na področjih demokratizacije, pravne države, varnosti in socialno-ekonomskega razvoja. Pa to so področja, kamor bi res morali vlagati denar, ukolikor se želimo konfliktom na določenem območju, bodočim konfliktom izogniti, oziroma še želimo že odprte rane konfliktov na kriznih žariščih zaceliti. Še posebej zgovorno je, pa bom to povedal samo kot ilustracijo, da imamo na horizontu novo krizno žarišče. To krizno žarišče spet ni nekaj, kar se bo zgodilo samo od sebe, spet je plod politik velikih zahodnih držav, naših zaveznic, sodelovanja zveze NATO, govorim seveda o Iranu. Govorim o Iranu, kjer naš največji zaveznik, Združene države Amerike, vidi en velik globalni problem, okrog njega kopiči vojaštvo, vojaško tehniko, v Perzijski zaliv so pripeljali skupino letalonosilke Abraham Lincoln in tako naprej. Jasno je, da bo kakršnakoli vojaška intervencija ZDA zopet spremenila varnostno okolje, kot se gospe in gospodje radi izrazite. Na to med drugimi opozarja tudi Irak, ki se v tem konfliktu dejansko trudi ohranjati mir. Navsezadnje je jasno, da bi napad na Iran potegnil tudi Irak v nov krog državljanske vojne. Poznalo bi se na situaciji v Siriji, Turčiji in tako naprej, če v neposrednih učinkih v množici pobitih, razseljenih, novih beguncih, ki bi jih to ustvarilo, in v še eni razsuti državi na Bližnjem vzhodu oziroma Srednjem vzhodu niti ne govorim. Pa bi se potem nekaj let potem napadu, takem napadu, ponovno poslanke, poslanci in politični vrh na izvršnih položajih spraševali in pogovarjali o tem, kako se je magično samo od sebe spet kar spremenilo varnostno okolje in kako potrebujemo še več denarja, še več vojaške tehnike, zato da se soočimo s temi spremembami v varnostnemu okolju. Čeprav ravno naši največji zavezniki delujejo v smeri sprememb tega varnostnega okolja. Seveda na slabše. Republika Slovenija, njen politični vrh pri tem tudi sodeluje. Na mestu je vprašanje, kako se vlada Republike Slovenije opredeljuje do kopičenja ameriškega orožja okoli Irana. To bi radi slišali, verjamem, da to zanima tudi velik del slovenskih državljank in državljanov, ki nimajo absolutno nikakršnih simpatij za ameriške vojne rabote naokoli po svetu. Pa če ne mara Republika Slovenija podpira napad Združenih držav na Iran, ali ga vsaj eksplicitno zavrača. In če tega napada na Iran ne podpira, ali bo kakorkoli protestirala proti kopičenju orožja in vojaštva okoli Irana. Na vse zadnje, ali je vlada Republike Slovenije kadarkoli uradno protestirala in obsodila enostranski odstop Združenih držav Amerike od jedrskega sporazuma.
Američani so odstopili od tega sporazuma, ne Iran. Iran se je spogajal, kakor se je sprejel rezultate teh pogajanj, sankcije so bile odpravljene in potem so pa interesi Združenih držav Amerike te sankcije pripeljali nazaj, kljub drugačnim, ali nekoliko drugačnim stališčem evropskih držav, katerih podjetja nosijo del bremena ponovne uvedbe ameriških sankcij. In ker se obeta oziroma obstaja zelo realna možnost, da jaz upam, da do tega ne pride, res upam, da ne pride do napada Iran, pa vendarle tu obstaja realna možnost, da bo ameriški predsednik Donald Trump dal komando, pritisnil na gumb in namesto današnjega Irana bomo dobili še eno razsuto državo po vzoru Afganistana, Iraka, Libije, Sirije do neke mere in tako naprej, v katerih se bodo lahko razcvetele še dodatna revščina, še dodatna neenakost in, to je pa področje, ki neposredno zadeva resolucijo oziroma ga resolucija pripoznava, tudi terorizem in nasilni ekstremizem, kot se besedilo samo izrazi. To poglavje v resoluciji je verjetno eden izmed večjih biserov, pa biserov v tem dokumentu res ne manjka. Takole pravi, terorizem in nasilni ekstremizem predstavljata eno najpomembnejših varnostnih tveganj in groženj. Konec citatov. Poudarjam, eno najpomembnejših. Zakaj sem ta del podčrtal? Vsakoletne raziskave javnega mnenja, če jih spremljamo, lahko vidimo, da prebivalci Slovenije že zadnjih 25 let med izzivi, tveganje in grožnjami sodobni varnosti pravilno pripoznavajo revščino, brezposelnost, dohodkovno neenakost in druge grožnje, ki se tičejo blagostanja ljudi. Terorizem, vojaška ogroženost, migracije, begunci, podobne zgodbe so na samem repu percepcij groženj prebivalstva. A na drugi strani imamo vladajoči razred, ki kot eno najpomembnejših, kot se izrazi sam, groženj vidi terorizem in nasilni ekstremizem. Seveda, kot v primeru Ruske federacije, gre tudi tu za napihovanje grožnjam, z namenom opravičevanja nadaljnjih zapravljanj za oboroževanje in krčenje osebnih svoboščin človekovih pravic z uvajanjem vseobsežnega nadzora. Resolucija ugotavlja takole: na obstoj in nastanek pogojev za radikalizacijo, ki vodijo v nasilni ekstremizem ali terorizem, vplivajo različni socialni, ekonomski, politični in varnostni dejavniki. Zanimivo je, da resolucija pri vzrokih za terorizem in nasilni ekstremizem na prvo in drugo mesto postavlja socialne in ekonomske dejavnosti. To je trenutek jasnosti, trenutek lucidnosti, ker ta diagnoza zagotovo drži. Ker se zgodi tisti bolj zgovoren obrat, pa je, da v odzivih na te grožnje, torej terorizma, nasilnega ekstremizma, ki izhaja iz okolja socialnih in ekonomskih dejavnikov, ko so ti deprivilegirani, v odzivih na te grožnje resolucija ne predvideva odprave teh istih socialnih in ekonomskih dejavnikov, če ravno so ravno te dejavniki pogoj, da se v nekem okolju lahko razcvetijo skrajno desne, islamske, teroristične ali pa kakšne druge grupacije. In da je ravno ta beda temeljni razlog, zakaj so ljudje pripravljeni poseči po terorizmu kot orodju za izboljšanje svojega materialnega položaja. Ker so potisnjeni v tako brezizhodno situacijo, da kakšnih drugih sredstev ne vidijo, oziroma končni učinek je enak, so zato lahka tarča skrajno desnih agitatorjev, ki jih rekrutirajo za prakse terorizma in nasilnega ekstremizma pod definicijami te lastne resolucije.
No, ampak Slovenija, kako se bo odzvala na to, bo naslovila socialne dejavnike, bo naslovila ekonomske dejavnike, tako kot smo lahko videli na primeru Afganistana, ne. Tudi na Afganistanu šlo 60 milijonov evrov za sodelovanje Slovenije pri okupaciji, pa dodatnih 11 milijonov evrov za podporo afganistanski vojski, za naslavljanje humanitarnega in razvojnega vprašanja Afganistana pa samo 2 milijona evrov. Isti slog delovanja tudi tu za proaktivno naslavljanje terorističnih groženj naj bi Republika Slovenija sprejela posebno nacionalno strategijo in okrepila obveščevalno-varnostni sistem. Torej ne bi odpravili bede, ne bi se zadržali pa celo proaktivno delovali proti temu, da beda v državah tretjega sveta, ki jih razrušijo vojne, sploh nastala, ne, ponavadi z roko naših zaveznic, na prvem mestu Združenih držav Amerike. Ne, na vse te posledice rušenja cele regije med Marokom in Irana naj bi se odzvali z še več represije, s posebno nacionalno strategijo in okrepitvijo obveščevalno-varnostnega sistema. Takole pravi resolucija. Slovenska obveščevalna varnostna agencija bo le s ciljem varstva ustavne ureditve izvajala naloge in okrepljena sodno odobrena pooblastila, usmerjena v zgodnje odkrivanje nasilnega ekstremizma, ki ga bo preprečevala in preiskovala policija v okviru predkazenskega postopka z obstoječimi pooblastili. Zakaj imamo v resnici v tej resoluciji poglavje terorizma in nasilnega ekstremizma? Zato, da naj se upraviči krepitev obveščevalno-varnostnega aparata doma oziroma v prevodu, da se vpelje nova pooblastila vohljanja za lastnimi državljankami in državljani, za še več nadzora za prebivalci te države. Presneto dobro se spomnimo v Levici poskusa noveliranja zakona o Sovi iz prejšnjega mandata, katerega bistvo je bilo uvajanje neslutenega nadzora nad državljani Slovenije. Torej, tisti poskus sprememb zakona o Sovi ni bil uperjen proti grožnjam navzven, čeprav se je na te grožnje skliceval, ampak proti grožnjam navznoter. In ni šlo za varnost državljanov, ampak za varnost političnega razreda, ki obvladuje varnostno-obveščevalne službe pred slovenskimi državljani samimi. Ker ravno slovenskih državljank in državljanov se vladajoči razred najbolj boji. Kapitalizem proizvaja revščino, izključenost proizvaja stiske in vedno več tega pomeni vedno večje šanse, da se vse te stiske prevedajo v upor, tudi oboroženi upor proti vladajočemu razredu, ki jih generira in ki jih vzdržuje. O tem govori tudi resolucija. Tudi ta strah je, če ravno na pol med vrsticami prisoten. Nevarnost predstavljajo tudi različne ekstremistične gibanja in organizacije, saj lahko njihovo sicer legitimno izražanje mnenj in stališč preraste v grožnjo ustavni ureditvi Republike Slovenije. Torej, notranje obveščevalne strukture in njihove pooblastila za vohljanje za lastnimi državljani se krepijo pretežno, jih želi resolucija krepiti pretežno z sklicevanjem na nasilni ekstremizem in terorizem, ponavadi kot neke eksterne dejavnike, v resnici pa služijo samozaščiti vladajočega razreda za pred posledicami politik bede in socialnega izključevanja, ki jih ustvarja doma. Kar me pripelje do naslednjega poglavja, to so nedovoljene dejavnosti na področju konvencionalnega orožja, orožje za množično uničevanje jedrskih in raketnih tehnologij. Tukaj resolucija ugotavlja takole.
Pomembno obliko potencialnega ogrožanja nacionalne varnosti Republike Slovenije predstavlja nespoštovanje ali opuščanje obstoječih mednarodnih sporazumov, ki urejajo področje širjenja konvencionalnih in nekonvencionalnih orožij. S tem se zagotovo lahko strinjajo, ampak še tista dobra stvar, ki jo najdemo v resoluciji, ima zmeram ampak zraven. Mislim, to ne moreš verjeti. Ampak potem resolucija nadaljuje. Varnostno zaskrbljujoče je tudi, da nekatere države, še posebej tiste, ki podpirajo različne oblike terorizma in ekstremizma, pri razvoju in uporabi jedrske tehnologije v civilne namene ne sprejemajo norm, sprejetih v okviru mednarodnega jedrsko neširitvenega režima, oziroma te norme zavestno kršijo. Dajmo se vprašati, kdo je tu sploh problem. Ker očitno pisci resolucijo ta problem vidijo v Iranu, vidijo v Severni Koreji in v drugih državah na spisku malopridnih držav, ki so ga sestavili v Washingtonu. Medtem pa Washington kot naša največja zaveznica odstop od sporazuma z Iranom, ki sem ga že prej omenil, po katerem lahko Iran uporablja jedrsko tehnologijo v miroljubne namene in hkrati omogoči ves nadzor nad tem, da se ta tehnologija ne bo prevedla v vojaške kapacitete. Dvignile so se ekonomske sankcije, ki so bile zadnjih nekaj let ovira tudi našemu gospodarskemu sodelovanju z Iranom, s čimer bi se lahko nadaljne ukrepile oziroma sploh nazaj vzpostavile resne vezi. Nadalje spet ta isti Washington, ta ista naša največja zaveznica problematizira oziroma odstopa od pogodbe o raketah srednjega in krajšega dosega, ki je bil en izmed večjih dosežkov diplomacije v zaključku hladne vojne, ki je zagotovil tudi veliko večjo varnost Evrope, pa od pogodbe od prodaje orožja, ki od držav zahteva, da nadzirajo in popisujejo svoj izvoz orožja, pa zagotavljajo, da ta prodaja ne krši obstoječih embargov, da se orožje, ki ga izvažajo, ne uporablja za genocid, zločine proti človeštvu, vojne zločine ali teroristična dejanja. Kolega Kordiš, če mi dovolite samo eno pojasnilo, ne da bi vas s tem prekinjal pri vaši razpravi, kajti po poslovniku razprave na odborih niso omejene, ampak dvorano imamo na razpolago samo do 12. ure, poleg tega pa je kar nekaj poslank in poslancev še prijavljenih za razpravo. Toliko v vednost in pojasnilo tudi vsem ostalim, ki ste na seji. Hvala lepa. Izvolite, gospod Kordiš. Hvala za opombo. Predsedujoči, mislim, da se počasi približujem zaključku opredelitve do resolucije in trančiranja te resolucije po poglavjih, ampak res je bilo vredno to narediti temeljito, ker kot sem takoj na začetku svoje razprave povedal, takega ideološkega nabitega nonsensa, kot je teh 40 strani resolucije o nacionalni varnosti, mislim, tega ne vidiš vsak dan. Če nadaljujem. V odzivih na grožnje povezane z jedrskim orožjem resolucija zapiše, da si bo Slovenija prizadevala za polno, to je spet neposredni navedek, za polno implementacijo tem širšo veljavnost mednarodnih pogodb in sporazumov ter drugih dokumentov in ukrepov z področja razoroževanja in uravnavanja oboroževanja, vključno s preprečevanjem nedovoljenih dejavnosti na področju konvencionalnega orožja ter preprečevanjem širjenja orožij za množično uničevanje, blaga z dvojno rabo, strateških materialov ter jedrske in drugih občutljivih tehnologij brez mednarodnega nadzora. Kolikrat je Slovenija pozvala Združene države k temu, da ne odstopijo sporazuma z Iranom? Gospe in gospodje, kolikrat je Slovenija pozvala Združene države Amerike, naj ne odstopijo od INF sporazuma? Ali boste oziroma bomo kot Slovenija protestirali proti napovedanemu odstopu Združenih držav od pogodbe o prodaji orožja? Kolikrat je Slovenija zahtevala uničenje jedrskega orožja od Izraela? Zakaj Slovenija noče podpisati pogodbe o prepovedi jedrskega orožja? Seveda so ta vprašanja retorična. Poznamo odgovore nanje, celotno to poglavje resolucije, ki bi lahko bilo lepo, lahko bi bilo zobato, lahko bi imelo kakšne učinke v usmeritvah naše diplomacije k
boljši sliki sveta za vse, pa je žal samo prazno leporečenje. Ker slovenska politika efektivno teh najboljših delov, ki jih najdemo v resoluciji, ni jih prav veliko, ne izvaja. Ne. V resoluciji so samo tako, neke črke na papirju, zato da se malo lepše bere. Če zaključim z nekaterimi bolj pozitivnimi nastavki resolucije, ki so pa žal približno tam, kot je to širjenje oziroma neširjenje jedrskega orožja in omejevanje konvencionalnega orožja, govorimo o podnebnih spremembah. Podnebne spremembe so eksistenčna grožnja celotnemu človeštvu. Ne. Zato bi morala biti tudi slovenska prioriteta številka 1 v pripoznavanju grožnjam nacionalne varnosti. Kot rečeno, resolucija ima 40 strani. Veste, koliko je podnebnim spremembam namenjeno v tej resoluciji? 12 vrstic. 12 vrstic. Vemo, zakaj. Odziv na podnebne spremembe pomeni, da moramo zmanjšati svoje izpuste. Pomeni, da moramo začeti prehajati aktivno in zavzeto na obnovljive vire energije. Da se moramo začeti pogovarjati o konkretnem načrtu, kako zapreti TEŠ6. Vsi taki ukrepi prilagajanja oziroma poskusi preprečevanja podnebnih sprememb pa zahtevajo določene politične zaveze, ki jim sledijo tudi finance. Ampak, če v boj proti podnebnim spremembam namenimo primerno količino sredstev, potem ne bo denarja za 1,2 milijardo evrov težke nabave NATO-vih vojnih igračk. In ker nekdo tu od zadaj podnebnih sprememb ne jemlje resno, pač pa jemlje resno neke zaveze v zvezi NATO, ki je, ne vem, nihče ni izvolil, še državljani držav članic zveze NATO po večini ta istega NATO ne maramo, ima seveda brezvezno trošenje za vojno tehniko prednost pred podnebnimi spremembami. Na podobno lahkomiselen, da ne rečem poniglavni čin, resolucija prime tudi za finančna in gospodarska tveganja, kjer sicer prepoznava možnost kriz, celo zelo dobro jih diagnosticira. Takole pravi: na globalni ravni bodo viri ogrožanja narodno-gospodarskih interesov izhajali iz nadaljevanja globalizacije in vzpostavljanja novega ravnovesja v svetovnem gospodarstvu, zaostrenega tekmovanja za dostop do donosnih tržišč, surovin in obvladovanja dobavnih verig, občutnejših sprememb razmerja med ponudbo in povpraševanjem po energetskih virih ob skokovitem naraščanju nihanju njihovih cen. Ta diagnoza je pravilna, kar pa ni pravilno je, da resolucija in politični razred te iste dinamike delovanja kapitalizma, oblikovanja in izrabe globalnih trgov, nepravičnega koriščenja virov globalne periferije ne problematizira. To vzame kot zdravo za gotovo, kot stanje stvari, kot dejstvo, kot še eno naravno nujnost, namesto da bi se vsemu temu, kar poganja gospodarske zlome, kar poganja ekonomsko in vojaško pustošenje kapitala po državah globalnega juga, ki se današnji prevaja tudi v okoljsko opustošenje, namesto da bi rekel, to je narobe. To je zelo velik dejavnik tveganja in za globalno varnost, za globalno stabilnost, znotraj tega tudi za slovensko varnost. In bi se zavzeli za to, da se dela drugače, da se pomaga za državam globalnega juga pri reševanju njihovih problemov,
se jemlje to konfliktno dinamiko kapitalizma, vse uničenje, ki gre z njo kot zdravo zagotovo, in Slovenija naj bi v tem plesu z ničelno vsoto in tekmovanje v igri, kdo bo prej zadel dno, sodelovala in to podpirala. Ne. Odgovor na ta del varnostnih izzivov v resoluciji se namreč glasi takole. Ukrepi za povečanje zaupanja v finančne inštitucije, izboljšanje likvidnosti gospodarskih družb in ohranjanje delovnih mest s fiskalnimi spodbudami za upočasnitev padanja gospodarske rasti ter spodbujanjem napredka, konkurenčnosti, raziskav, razvoja in izobraževanja ter izrabo pozitivnih vidikov tehnološkega napredka. Za krepitev zaupanja v sistem, ki očitno ne deluje, ki se vedno znova sesuva sam vase z ogromnimi človeškimi žrtvami, z tem, da neprestano generira nove vojne in subvencijami za kapital, ki z prekomernim koriščenjem delavcev okolja v dirki za naravne vire in tekmi do dna v zviševanju konkurenčnosti melje vse pred seboj. Enako potem tudi z socialnimi tveganji rokuje resolucija. Zelo malo prostora je namenjeno omejenosti naravnih virov, degradaciji življenjskega okolja. Vse to se v resoluciji navaja kot možnosti, če ravno lahko ob obstoječih politikah in njihovemu nadaljevanju, in to nadaljevanje je več kot jasno, če celo stopnjevanje je več kot jasno razvidno iz te resolucije o nacionalni varnosti, lahko prekomernost, obremenitev naravnih virov, dodatno degradacijo življenjskega okolja, slabšanje socialne slike itd. Tudi kot dejavnike tveganja nacionalne varnosti, lahko pričakujemo kot dejstvo. Če rečemo, da je to možnost, ja, ok, formalno je res, ne, so to gole možnosti, ampak če vidimo, kakšen je institucionalno ustroj, kam pele politična kočija slovenskega establishmenta na čelu z ministrstvom za obrambo, lahko te spremembe obravnavamo tudi kot dejstvo. Za zaključek, ta resolucija bo, tako kot prejšnja, služila za zapravljanje državnega denarja za orožarske nakupe, za vzpostavljanje oziroma na tej točki lahko rečemo tudi za krepitev vseobsežnega nadzora nad lastnimi slovenskimi državljani in nasploh dodatne podpore represivnim aparatom države. Ko smo v Levici večkrat opozarjali na sporne odločitve Ministrstva za obrambo na tem in na drugih odborih Državnega zbora, je gospod sekretar Miloš Bizjak večkrat povedal, da vi, gospe in gospodje, na Morsu zgolj delate stvari, ki so skladne z resolucijo. To resolucijo so sprejeli poslanci Državnega zbora. Češ, vi poslanci ste to sprejeli, mi si pa v osnovi umijemo roke, zgolj to, kar ste vi poslanci sprejeli, mi sedaj izvajamo. Torej, kaj se vi v Levici hudujete, saj ste vi tudi poslanci, ste sodelovali v teh procesih oziroma sodelujete v tem procesu in tako naprej. Ker seveda ni res. Ne, tudi konec koncu nove edicije te resolucije o nacionalni varnosti ni napisal nobeden od poslancev, preštimali ste jo na Ministrstvu za obrambo. In politično računico s primernim številom glasov zagotavljate, pa poskušate zagotavljati prek vlade, prek koalicijskih strank in na tak način prek svoje lastne večine v državnemu zboru. Ne. In ta retorična strategija Ministrstva za obrambo, vse to problematično in sporno, kar delamo, ste v osnovi poslanci požegnali, je, oprostite mi zgodovinsko analogijo, ampak standardni izgovor auschwitzkega paznika, ki je samo izvrševal ukaze. V celoti, kot rečeno, ta hierarhija, poslanci požegnajo resolucijo, ministrstvo izvaja,
ne drži. Kot rečeno, glavni pripravljalec resolucije je Ministrstvo za obrambo Republike Slovenije. V vmesnem času je to ministrstvo organiziralo nekaj PR dogodkov, nato je šla resolucija na vlado, na koncu danes je tu v potrditvi glasovalnega stroja Državnega zbora. Drži, da formalno imamo poslanci in poslanke v tem postopku možnost amandmiranja resolucije, ampak kot je, upam, jasno in razvidno iz moje razprave, ta resolucija ne potrebuje popravkov, zaradi tega, ker je tako slaba, tako napačna, tako zgrešena, da ni vredna papirja, na kateremu je natisnjena. Lahko jo samo raztrgamo, damo nekam za star papir, tam bo morda še imela celo kakšno funkcijo, pobrišemo z vseh diskov serverjev kolektivnega spominja in upamo, da česa podobnega nikoli več ne dobimo na mizo. In spomnimo, kaj je rekel gospod Bizjak na seji odbora za zunanjo politiko prejšnjega avgusta, ko je na podlagi trenutno veljavne resolucije v času vlade, ki je opravljala tekoče posle, pazite, to opravljala tekoče posle, forsiral nakup oklepnikov za potrebe NATO pakta v vrednosti 350 milijonov, malo kasneje ta cifra zrasla že na 400 milijonov, in smo v Levici takrat skoraj da že edini opozarjali, da gre za zelo sumljiv posel, ga na koncu tudi uspeli zaustaviti. No, gospod Bizjak je na naše očitke takrat odgovoril, citiram, se moramo na konceptni ravni vprašati, ali imamo sistem obrambe pravilno postavljen in da to ste vi poslanci tukaj. Ko boste sprejeli novo resolucijo, ko se boste odločili, da ne bomo več članica NATO, bomo pač prilagodili naše aktivnosti novim doktrinarnim dokumentom. Konec citata. In ravno zato, da se prepreči takšne sporne posle, kot so nabava bokserjev in še česa drugega, bokserji na srečo so v tem hipu iz mize, v prihodnje je potrebno resolucijo, ki jo obravnavamo danes, zavrniti in prejšnjo izčrtati, razveljaviti, narediti karkoli že je potrebno, da Ministrstvo za obrambo ne bo imelo več podlag, da dela to, kar danes dela. Vkolikor tega ne bomo naredili, bo Slovenija še vedno samo duty free transportno območje za vzdihljaje imperializma in pomožna milica v njegovih operacijah, kjer si bo ta imperializem z našo zastavo poskušal krepiti svojo lastno legitimnost. Hvala.